gostje, pozdravljeni. Današnjo prireditev ob slovenskem kulturnem prazniku bo otvorila gospa magistrica Teja Benkoč, pa jo kar vabim se. Vsem skupaj en prijazen in dober dan. Drugačen, prijazen in dober ta dan ne bi mogel biti. Saj pod streho naše knjižnice metaforično gostimo barda slovenske lirike v drugi polovici 20. stoletja. Pesnika Toneta Pavčka, ki ga dojemamo kot del naše narodne identitete in smo zato nanj ponosni in kar nekako čustveno navezani. Slovenci smo narod pesnikov. Težko bi med nami našli koga, ki ni vsaj v najstniških letih poskušal klepati vin. Nekateri pa so misli in besede izbrusili do zvena, ki presega čas, in do svetlobe, s katero svetimo, ko iščemo pot iz bivanjske teme mnogokrat razčlovečenih okoliščin in odnosov. Pesniki so kot vsi ljudje umrljivi, njihove besede pa preživijo. Nekatere med njimi zven kristalno brušenih besed dviga na raven božanskega, na večni Parnas. In če ravno niso ob nas in z nami fizično, so svojo umetniško besedo v nas in so duhovno z nami. V kulturnem prazniku poleg pesmi si Slovence nesmrtnega Toneta Pavčka v naši knjižnici gostimo interprete, dijake gimnazije Brežice in njihove mentorice. Vam velja poseben topel pozdrav. Kajti iz sodelovanja med tako cenjeno vzgojno izobraževalno ustanovo kot je gimnazija Brežice in bogastvom, ki ga hranimo in ponujemo na naših knjižnih policah, so rojevajo novi besedovalci, novi umetniki slovenske besede, bodi si vezane, bodi si nevezane, vendar vedno v nadčasovnem zvenenju. Pregostimo se svetlobi praznika in zvenu umetniške besede. Kakšne rože cveto po polju, rdeče in plave in zlate, in vse čakajo noč in dan samo nate. Kakšne ribe plavajo po polju, take, pa take in tudi take, in vse čakajo noč in dan na vas, svoje junake. Kakšne knjige žive po policah, polne zvezd in mavrice čiste, in vse čakajo noč in dan, da jim obrneš liste. Roža in riba in knjiga so kakor pesem, ki poje. Pridi, iztegni dlan, vse to je tvoje. Iztegnite svoje dlani in odprite srca. Sprejmite lepoto življenja in besede, o katerem govori naš pesnik Tone Pavček. Vsakdanje življenje kar kriči po kruhu, ljubezni in dobroti. Zato v njegovih delih ne najdemo le besede umetnika, temveč tudi tenkočutnega človeka, ki je gledal v naš čas z odprtimi očmi. Treba je mnogo preprostih besed, kakor kruh, ljubezen, dobrota, da ne bi slepi temi na križpotih zašli s pravega pota. Treba je mnogo tišine, tišine zunaj in znotraj nas, da bi slišali glas. Tihi, plahi, pojemajoči glas golobov, narave, ljudi, src in jih bolečine, sredi krivic in vojska, sredi vsega tega, kar ni kruh, ljubezen in nedobrota. Pesnik je izhajal z podeželja. Njegove korenine so bile v valovitih gričih Dolenjske, prežete z upanjem in vsakdanjim bojem za preživetje revnega kmečkega človeka. To okolje ga je zaznamovalo celo življenje. Sončnost, širina in plemenitost pa sijejo kljub težkim udarcem usode skoraj vseh njegovih del. Dolenjska, kraj, krog majhne domovine, ki otroku vide povsem naokrog. Domovina, vas, vasica zaseljena, govorica človeških lic, o kozovcih in sodih pridelek in vračanje ptic, pa še voz, vol, von
stare slike na zidu, na trdno postavljeno pokopališče. Prostor med temi imeniki vnaprej je določen. Da, vanj se vrnemo, kakor pobričko veliki skuš. Z Romami, kakor je stoji na svoj poslednji dan. To je pesem o Špančkovi Ani, moji mami, o gruntarski dekli z ljubeznijo, o njenem vandranju in o žeji po zemlji in o njenem odhodu v nebo. Rojnice z dolenskih gričev so ji odmerile hud zaklad. Vanjo so položile glad, ki ji telo je in dušo bičal. V dlan so ji dale žulj, v prsi nemirno ptico, da je šla po ljubezen in kruh skozi življenja žalostno veselico od njive do dnine, od jutra pa do noči. Zdaj drsi med spomine, sredi prednikov v večnosti. Ko je prišel njen čas, je povezala culo in kakor v nebo od nas se sprehodila v minulo, da bi ostala med čmarnico, med travami, kamni, med nami, kot gospodarica z ljubeznijo, kot pesem o Špančkovi Ani. Iz zemlje je črpal moč in njene dlani so mu pregnale žalost, temne misli, pekel in nebo, ki ga vsak ustvarjalec nosi v sebi. Zima je še, a že sem videl pred očmi popke, obljubljajoče, da se odprl novo pesem. Si ti poslal med trdozince to čudo in napovedal praznik trav in rajanje vnukov, kaj ni še rano rana za mir, za krasto. Še krik hlapi in zeva jama s temo pošastno. A pop je pokal, svet od smrti se prebuja in vse je znova spet nov up in stara muka. Ko greš v svet, se ti odprejo nova obzorja, a spremlja te lahko posebna samota. Morda je to domotožje ali zapuščenost. In naenkrat opaziš, da nisi več sam, da se modri v tvojem srcu lan. Že dolgo je, odkar več nisem sam, odkar modri se v mojem srcu lan, odkar ga misel na tebe lobi, vsak večer popolno zadiši. Zoj si mimo mojega polja, zamišljena v vabljive sanje šla. In segla je za hip cvetoči lan, trepetajoča tvoja bela dlan. In čudo, glej, pustilo od njega sled, vse lepše zdaj cvete, kot je prej. Skozi mrak bo trepetala isti zvezd srebrna luč, le mladi par, ki se bo tu takrat objel bo tu. Prav kot nocoj pomladni mrak sijal bo orion in prav tako kot jaz morda bo rekla deklica, kako je daleč
širi nad svet, nad morje in goro, slovensko bolj pa neprestano v spevnih verzih predelujo ljubezen. To ni nobena pesem, to je sama ljubezen, je napisal njegov sin in pesnik te verze prepesnjuje in razmišlja o njih, sestavlja in razstavlja in vsa bolečina in notranja iskanja imajo le en odmev. Ljubezen, ljubezen, ljubezen. Meni je lep ta svet, med morem in goro, ta prst, ki je komaj za pest, z majhnim upom in veliko mora. Meni je drag ta prah, pred nebivanja vrati, sem nas kot boštva in veden prah je položila usoda mati. Za ustrajanje in za rast, za bel dan in črno bilje, za muko in slast, za strast in nerazumno samost. Meni je ljub ta svet, tako krut in ravnodušen, nanj sem pripet in razpet, kot na križ preizkušen. Za pot kdo vekam navzdol, v brezno ali brezmejno pesem, na to čudno slovensko gor, na eno samo ljubezen. Vsak človek je zase svet, čuden sveta in lep, kot zvezda na nebu, vsak tiho zori, počasi in z leti, a kamor že greš vse poti, je treba na novo začeti. Tako živimo ljudje, vsak zase krmari k pogrebu. Svetloba samo nas druži kot zvezde na nebu. Včasih so daleč poti, da roka v roko ne seže, a včasih preblizu so si, da z nohti lahko srce kdo doseže. Od tega menda človek umre, od tega z neba se zvezda ospe. Predati se življenju kot reka, teči naprej in se zliti z lepoto, je pesnikovo vodilo, lahko bi rekli literarni program. Ohraniti sanje in resnične vrednote pa je humanizem, ki vsa njegova dela ozdarja s posebno toplino in neizprisljivim sporočilom. Misliti hočem, kot misli reka. Teče od izvira do izliva, kot ona, ki med bregove ujeta, nikoli ista in zmeraj živa, odteka v večnost in neprenehoma giba. Vsa dosegljivost podjeda in nosi sabo, umiva in spira zablode časa, zagate dedov, zaupanje vnukov, nevero, zanos in zasluge in vse umirja na pravo ljubezen. Teče to reko, preprosto kot reka, od izvira pa do izliva. In ne pozabiti, kako so lepa naročja vrt, kamor skriva pesmice veter. In obzorja nedosegljiva. Well, maybe there's a God above, but all I've ever
če svet ni raven. Pač bo, kar bo in nekaj zraven. Zato ne psuj, ne jedikuj sam sebi tuj, se ne spodobi. Tamo izruj, bodi. Košček svojega miru je pesnik našel še v drugem delu domovine, ob morju. Tam zopet išče izgubljeno, se spogleduje z večnostjo in je skupaj z najdragocenejšim, kar je prezgodaj izgubil, svojim silom. Čez soline hodim, kot čez spomine od včeraj, od lani, od tam, od pravi. Vsak dan srečujem stare romarje in potohodce, ki še zmeraj tavajo po poti za soncem čez bližine časa in povedine pridelka. Hodijo vztrajno, polni sinjine od samega pota, od hoje, od neprestane igre luči in senc, od vetra in vonje poslanja. Hodim s meglicami v jutro rano, z galebi in čigrami, ko postanem pred drobnim hroščkom v rasni travi, se ob meni nenadoma kot misel pojavi. Ne iz goste salnice in ne iz prstenega čvarja, a iz čiste zore cene vipotik smehljajnih zaradi krokov. In vse postane mirno, spokojno, kratko, ko dihamo skupaj zemlje zelene spomine od včeraj, od lani, od davne, od pradovine. In sva kot dva galeba, dve čigri, dva glasova v tišini jutra, dva otroka in dva grobova. Po soncu hodi kot nalašček zlat, po mehki potki gost in nalet. Za soncem hodi na zapad in sonce nosi v rokah. Pozdravlja poti ga brstič, pozdravlja z jagodo grmič, v grmovju gat metulim ptič, a on ne sliši nič, ne vidi nič, samo za soncem dalja gre, za soncem, ki že v morju gre. Nalahno stopa, oči zapre in to nedolgo, še in še. Nazaj ne bo ga nikdar več, postal je val, oblak goreč, postal odmev, ki se lovi na hudi poti k večnosti. In zopet se je čestal vsakdanji, malce izpraznjenim in turobni svet, ki je le tu in tam obsijan soncem, kot veliki klic po svetlobi in upanju razlila pesem majhnega fantka. Ko se bomo danes poslovili, si recimo, saj sploh nismo poslušali pesmi, to je bila ena sama ljubezen. Prišel je, bolj žalosten kot vesel na ta svet, da bi pel. Prišel je poln upov in praznih rok na pomladni praznih otrok. Prišel je majcem, drobcem, v bok in zatrobil srebrne roke. In pesem, ne žalostna, a čudno mila, se je čez svet potočila, da so prisluhnile v gozdu ptice, so jim strepetale bajalice, da so se utajale hude zmrzali na strmi previsni skali, da so obstali hrasti in bori med hojo po temni gori in so ljudje začudeni, vsak po svoje ugibali, kdo neki to poje. On pa je rekel samo, To ni pesem, to je ena sama ljubezen. Hvala, ker ste bili z nami. Tako smo dijaki gimnazije Brežice počastili slovenski kulturni praznik in seveda spomin na lani preminulega pesnika Toneta Pavčka. Za vas smo nastopali Klara Eva, Jan. Helena.